Na območju Vinice je že postavljena. Ljudje prihajajo, nevirno gledajo in se sprašujejo, dokdaj bo ta ograja na bregu Kolpe. Nekateri zmajujejo z glavo. Zdi se mi, da je brezpotrebno to postavljati, ker kdor bo hotel, bo vseeno šel čez to. Posod pa tudi ne bojo mogli postaviti. Nič kaj prijazen ni pogled na Kolpo skozi bodečo žico. Tole je viniško kopališče. V poletnih mesecih polno kopalcev. Ljudje, ki pred kamero nočejo, se sprašujejo, kje se bodo kopali prihodnje poletje. In kaj bo z dvema kampoma na Vinici, tukaj, ob reki Kolpi. Kampisti, tako kot domačini, namreč do Kolpe ne bodo mogli. Ljudje tudi svobodo odgubljajo s tem, ko ne smeš čez, recimo. Ne? Ali pa ne moreš, da. Do reke in čez njo pa ne bodo mogle niti divje živali. V Krajinskem parku Kolpa so prav letos popisali vsa napajališča ter mesta, kjer prehajajo reko. In zemljevid kaže, da je takšnih mest zelo veliko. Zagotovo bo težava povsod, največja pa verjetno tam, ker gre za prave prehode, se pravi, ko bo žival obupana prišla iz hrvaške strani in ne bo mogla zlesti na breg. Ne? Oziroma, če zleže že na breg, se bo potem zaustavilo. Ne? Grabrijan pa opozarja na še eno težavo, ki se bo pojavila. Kolikor vidim, je ograja razvlečena po mestih, ki so poplavna. In kdor pozna pač hudurnik Kolpo, ne, ko je voda res visoka in ko nosi veliko stvari s seboj, se bo to nabralo zelo različnih stvari tam. Območja ob Kolpi pa so znana tudi po bujni vegetaciji robidovja, ki bo zelo hitro raslo tudi med žico, pravi Grabrijan. Ko se bomo enkrat morali odločiti za odstranjevanje tega, bodo nastopile takrat dodatne zelo hude težave. Kdaj bo to, najbrž ne ve nihče. Belokranjci sicer pravijo, da razumejo namen obmejne ograje, upajo pa, da ne bo predolgo kazila bregov Kolpe in preprečevala razvoj turizma ter ovirala ljudi in živali.